To je svet priložnosti. Zate, ki ne pristajaš na rutino. Zate, ki se ne bojiš novih izzivov. In te na poti do ciljev ne ustavi nobena ovira. Zate, ki razumeš pomen sodelovanja in si se pripravljen učiti. Zate, ki si rad del velikih zgodb. In veš, da se te ne napišejo same. Razvijaj svoje potenciale v spodbudnem okolju. Nadgrajuj svoje znanje. In se podaj novim zmagam naproti. Soustvarjaj regijo priložnosti z izkušenimi mentorji in izjemno ekipo, ki bije kot eno srce. NLB. Kariera za vse, kar si.